Миха, али си повабил весело друщино? Али си бил при жупану, здравнику, учителю Швилигою, дацарю и писарю? Вечер е, кмалу морею бити тукай. Повабил си мих, господ жупник. Рекли со да морда приде јо. За трдно па нисо обљубили. Нисам бојазливац, а пак страх ме је било. Мислил сам најпреј да је пијан, на то па сам спознао да је враг, види кај. Рад би видел, пријатели моји, кај се му је припетило. За кај га је тако узнемирил тисти потепух ки је умар у неговом хлеву. Туди за ноцој ме је повабил, ампак Бог се усмили, нисам имил корајж да би би ушел. Туди мене је вабил, ампак толико правин да би ше орајшио полноши на покопалишче. Николи ще нисам видел такега образа и сам не вем како съм ламил по стъпницах навздъл и бежал по дворищу. Кай прави та, али е добро схранен? Най упраша. Али е човек тако крепак да би размакнил того мило, стопил из гроба? Али съм га добро забил? Тако изпрашуе и се смее широко како орлобанья. Очи па ниса биле веч човешке. Кай мислите, приятели, о ствари? Кај сам им сторил да се ме угибајо? Бог тако пусти човека у несреќи самега. Згоди се, кар се мора згодити. Сличам се и лежам и се закрием преко очи. Покупалище е закленјено. Окна забита. Фарош се е спременил трдњао. Морда га ноцој, небо. Сами најболја веста, господ жупник, да е бил зачетак мојега живлања зело клаврен, ко ме бабица принесла из циркве, и е мати у Богу запелјано декле, ко ме ше дихала. Како ми се прикажам, несречници, кај не и поречам. У боги стварци ки је сама ше утрок. Кај сте же пришли, бабца? Али сте га крстили? Крстили смо га, крстили. Како му је име? Како му је име? Али је Францл? Ни Францл. Поликарп је. Поликарп. Полекар. Полекар. Мати е такрат нагнила главу, очи се се расширила и се биле чисто беле. По чистом хипу е издихнила своја убога душа.
sem se vzdramil, ter na svojo žalost opazil, da sem sam na svetu, sem bil oblečen v cunje in kdor se mi je približal, me je pozdravil z brca. Spominjam se še, kako je bilo. Tam na velikem travniku je bilo za vasjo, infantje moji tovariši so bili žogo. Lep dan je bil in tako se je polastila tudi mene čudna želja. Premagal sem bojazen, že takrat je bila bojazen v mene. In stopil sem bliže, da bi se igral z njimi. Ogledaj me komaj, gospod Župnik. Polikarp gre. Morda bi se Ravše rado igralo z nami. Hej, Polikarp! Polikarp! Pridi bliže, Polikarp! Udari ga, Mari, udari ga! Udari ga! Tedaj sem se vprašal, čemu me bijejo. Kaj sem jim storil? Tako sedim in mislim in nenadoma me obsenči spoznanje. Zato so planili na te, ker ti je ime Polikarp. In takrat sem zajokal. Spoznal sem takrat, da sem izobčen za zmerom. Tako glejte, gospod Župnik, sem se vzdravil. Ne pripoveduj dalje, Polikarp. Prizanesi mi. Zakaj ste me tako hudo kaznovali za svoj greh, gospod Župnik? Lepo ste napravili, res. Sebi greha sladkost, meni pokoro zan. Ampak zakaj tako strašno pokoro? Kaj mi niste mogli vžgati pečata na čelo? Dal bi se morda zabrisati, zakriti s klobukom z nemarno frizuro. Ime se ne da zabrisati, ne zakriti. Vse sem poskusil, da bi se iznevil tvojega imena, brez uspeha. Nekoč sem došel berača, z eno nogo bosto, drugo v cunje zavito. Lačen je bil, pa mu dam poslednjo desetico. Desetico ti dam, če zamenjava imeni. Kaj bo tebi pošteno ime, če nimaš kaj jesti? Rad zamenjam, gospod. Meni je ime Jakob. In vam, kako je vam ime? Polikarp. Polikarp? Ne, gospod, tu imate desetico. Jaz ne bom nikoli Polikarp. Polikarp. Vidite, tako je bilo. Še pes bi me oblajal, če bi mu ponudil tako ime. In nekateri psi imajo tako lepa imena. Pa še nisem odnehal. Zaljubil sem se, gospod Župnik. Zaljubil. Dekle ni bilo lepo, bog varuj. Kozava je bila, nosek je imela nekoliko privihan. In tako drobna in nežna je bila, da bi jo spravil brez težave pod suknjo. Premagale so me njene oči, zato ker se mi je zdelo, da gleda iz njih mnogo blagosti in usmiljenja. Čudni so bili tisti dnevi, polni strahu in upanja. In vendar so bili najlepši dnevi mojega življenja. Zakaj mi ne poveš svojega imena? Ljubim te, pa ne vem, kako bi te klicala. Glej, ne bodi huda. Zgodila se mi je nesreča v Brajstu. Pri nas namreč, v tistem kraju, kjer sem se rodil, imajo ljudje čudno navado, da krstijo otroke na imena malo znanih svetnikov. To pa za tega del
da bi tisti patroni, ki drugače nimajo veliko pravila, malo bolj skrbeli in se brigali za svoje varovance. In kakšnega patrona so tebi dodelili? Polikarp sem. Polikarp. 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 Nikoli več nisva spregovorila besedice, gospod Župnik. Čez 3 dni sem jo srečal, ko je šla s čokatim človekom, ki jo je objema okoli pasu. Še ozrla se ni name. Na to je šlo z mano še celo navzdol. Spoznal sem, da bi bil brezkoristen vsak napor, zato se nisem upiral več. In edina moja skrb je bila, da bi se kolikor mogoče ognil zaničevanju. Tudi to je bilo težko. Plah in neroden, kakor sem bil, sem se napotil v svet. Najprej brez posebnega namena, največ za tega del, da bi se izognil ljudem. Zgodilo se je včasih, da so me pobrali na cesti, ter me priprli za par dni. Pozneje celo za par tednov. Ustavi me orožnik na cesarski cesti. Kdo si potem tu in odkot? Polikarp sem. Po svetu sem namenjen. Glejte, sino. Polikarp. Kaj ne bi malo z mano, Polikarp? Polikarp. Polikarp. V zaporih sem se seznanil z različnimi ljudmi, z vagabundi in tatovi. Komaj sem jim povedal svoje ime, so me zaničevali in so vzorno ugibali. Včasih pa so me tudi korenito pretepli. Tako sem romal. Romal, gospod Župnik. In polagoma se je porajala v mojem srcu lepa misel, odkot vse zlo? Kdo je tisti, ki mi je bil prilepil umazano krpo na hrbet? Kaj, če bi ga poiskal? In ko je dozorela misel v mojem srcu, sem se napotil proti ravnemu cilju. O, dolga je bila pot, gospod Župnik, dolga in polna težav. Omagoval sem že včasih. Bilo mi je že pri srcu, da bi legel kam in počakal smrti. Toda čudovita moč je v človeku, ki ima pred sabo tako krasen cilj. No, sem si dajal poguma. Poiščem torej tistega kujona, pobaram ga, kako in kaj, potem sem prišel do doline Šentflorijanske in sem odprl duri in sem bil vaš gost, gospod Župnik. Dolga je tvoja povest, Polikarpina, moč žalostna. Utrudil si se, popi kozarec vina in pojdi v miru počivat. Ali se bojite, gospod Župnik, da bi izvedeli, kakšno imenitno upravilo me je spravilo na tako težavno pot? Ni vam treba prebledeti, nič hudega ni bilo. Kaj bi vam mogel vzeti? Malo ur vam je še prisojenih, čemu vam bi jih kratil? Ne, vzeti vam ne moram ničesar, pač pa vam lahko dam nekaj dragocenega. Nekaj dragocenega, gospod Župnik, sem vam bil prinesel s seboj svojega dolgega romanja. Zgodi se po Božji zapovedi. Gospod Župnik, svoje ime sem vam bil prinesel. Sami ste mi ga bili dali, vzemite ga. Čisto nepokvarjeno je še, prav nič obrabljeno, nič umazano. Milost! Kaj? Se je čisto pošteno ime, čisto krščansko ime. In Polikarp je bil velik svetnik. Saj ga imate še v brevirju. V brevir ste ga bili utaknili. Le poglejte, preberite, kako lepo se glasi. Zares, jako lepo ime je. Glej, toliko časa si ga nosil. Zakaj pa se ga zdaj braniš? Saj ti je čisto vseeno. Polikarp ali Franc, kaj je ime? Na, tu ga imaš, pa pojdi v miru. O, gospod Župnik, o, kako ste ljubeznivi. Le obdržite ime. Vam ga izročam, hranite ga in ga čuvajte. Kaj pravite? Lepa krpa? Poda se.
takole na hrbtu prilepljena. Da bi vedeli, gospod župnik, kako lahko mi je zdaj pri srcu. In vendar je žalostno, če je človek vesel šele po smrti. Kaj bi dal, da sem doživel eno samo lepo uro, vsaj minuto? Zakaj ta radost je kakor drevo brez senca, kakor pesem brez zvokov, kakor recimo človek brez imena? Bolje tako, nego nikakor. Ampak, lej, kako bo zdaj brez imena? Kaj te ne bo nič sram? Vsi drugi, ki leže tam na pokopališču, imajo imena, lepa, poštena imena. Ti pa kakor nevernik. Ali mislite, da sem bil tako neroden? Poglejte na malo, gospod župnik. Ozrite se, kje pa je vaše ime? Ukradel si mi ime! Vrni ga! Ali nimate imena? Se sem vam ga bil prinesel, lepo, blagozvočno, še čisto neobrabljeno ime. To leži na mizi. Ime daj sem, moje staro, pošteno ime. Ali te ni sram, da kradeš še po smrti? Daj sem! Dal sem vam ga, gospod župnik. Pozno je ura in posloviti se mora. Kaj, šel bi zdaj? Tako ne pojdeš. Ime mi vrni, drugače ne pojdeš. Z Bogom, gospod župnik. Nikoli ti nisem nič hudega storil, nikoli te nisem žalil, glej. Usmili se starca, ki stoji že ob grobu. Zakaj bi mi zagrenil te maloštevilne zadnje ure? Če hočeš, postavim ti spomenik na grob. Lep spomenik od marmora. Tudi rožki nasadim na gomilo in ograjo napravim okoli. Daj, vrni mi ime! Daj, vrni mi ime, Polikarp! Polikarp! Hudo si me kaznoval, o Bog, toda veliki so moji grehi. In sodba je tvoja. Zakaj si je tako prijazno, to jesensko nebo? Nič več ne si je zame. Zakaj diše tako prijetno jesenske rože, zakasnelike? Nič več ne diše zame. Hudo kazen mi je poslal Bog in nič posvetnega ne živi več zame. Kako lep je zdaj svet in ljubezni vreden, ko ga gledam s tujimi očmi. Koliko lepega sem zamudil, ko sem imel vsega v izobilici. Koliko je veselo ob potu jabolk, ki jih nisem utrgal, ker nisem bil nežejen in nelačen. Za eno samo jabolko bi bil zdaj hvaležen.
za en sam prijazni jutranji žarek. Nedelja je danes. In čisto sem bil pozabil. Ljudje se zbirajo od cerkev. Treba je nastopiti do križeva pot. Naložena mi je bila kazen. Treba je, da jo trpim radovoljno. Kaj bi me bilo sram, ljudi? Česa bi se bal? Kdor je brez greha, naj vrže prvi kamen name. Fara je zbrana. Pripravljen sem. Ti, Bog, mi daj moči. Bratje v Kristusu. Lepo število let smo živeli skupaj v miru in prijaznosti. Bili ste mi vdani in tudi jaz sem vas ljubil. Če ste me žalili kdaj, odpuščam vam. In tudi vi mi odpustite, če sem žalil koga izmed vas. Tako je bilo in ne bo nikoli več. Zakaj pogledajte me, kako stojim pred vami, ves ubog, od glave do nog, sramoto pokrit. Hotelo se je vsega mogočnemu, da mi je vzel ime, ki sem ga nosil v časti in poštenju tako dolgo vrsto let. Sodba je njegova, kazen je bila pravična. Od sinočne noči te žalostne nesreče polne mi je prilepilo na suknjo, čisto novo, zelo neprijetno ime in nosil bom to težko breme do groba. Ne zaničujte me, nikar me ne kamnajte. Bog je sodil, zakaj bi sodili še vi? Pomislite. In jokajte z mano, odslej mi je ime Polikarp. Kdor je brez greha, prijatelji blagi, župan in zdravnik, učitelj Šviligoj in datar, naj vrže prvi kamen name. Nobeden ni brez greha, gospod župnik. Tako vam torej razodenem, zato, da se odvrnete
od mene s gnusom in strahom. Vi, prijatelji moji, ki sem vas ljubil, vedite, da mi je ime Polikarp. Pomirite se, gospod župnik. Utrujeni in bolni ste. Na suknji je napisano, prišito. Nije več moči na svetu, ki bi izbrisala to sramoto. In tako pojdite, ter me zaničujte. Ej, gospod župnik, čemu bi vas zaničevali? Meni na priliku je ime Matija. Da me ne sovražite. Ne, ne, gospod župnik. Da ne pljujete pred me. Ne. Ne. Truden sem in moči me zapuščajo. Pospremite me do župnišča. Kako je, gospod zdravnik? Marta, prižgite svečo. Gospod župnik ne bo čakal večera. Marjeta. Marjeta. Marjetica. Preden bomo poskusili odgovoriti na vprašanje, katere so tiste novosti v besedni umetnosti Ivana Cankarja, ki je zaradi njih nastal odločilen preobrat tako v pojmovanju slovenske besedne umetnosti nasploh, kakor v njeni rasti v novem 20. stoletju, se pomudimo ob čisto posebni osnovni zadevi. Nekakšnem nesporazumu med Cankarjem in kritiko književnosti in njeno teorijo. Ivan Cankar je namreč verjel, da ni nikogar, ki bi razložil in pojasnil, čemu je namenjena njegova umetnost, kje je njena lepota. Nobenega tako imenovanih za ta namen poklicenih in postavljenih. Zato jo je razložil sam.
Spetilo se je nekaj čudovitega v mojem ateljeju in v meni samem. Moji modeli so oživeli. Iz teh motnih oči je zasijala duša, sončna luč iza megle. Znane osebe in vsakdanje zgodbe so se spajale v dovršeno harmonijo. Sedanjost je stala pred mano v jasnem soglasju z davno minulimi časi in s krasno prihodnostjo, o kakoršni je sanjalo moje srce v svojih najlepših urah. Stal je pred mano ves kratki trenutek od Adama do Antikrista. To ni bil več samo kos blatnega življenja, to ni bila samo pest masne ilovice pobrane na najbližji njivi. Vdal sem se s tiho razkošnostjo samemu sebi. Vragu se teorije. Moje oči niso mrtev aparat. Moje oči so pokorn aparat moje duše. Moje duše in njene lepote, njenega sočutja, njene ljubezni in njenega sovraštva. Ko je Cankar to zapisal, so namreč po šolah in iz teh šol so prihajali naši tedanji slovstveni kritiki in teoretiki, poučevali književnost drugače, kakor jo skušajo danes. Pouk jezika in književnosti je bil namreč v službi vzgoje ljudskih množic, kakor se jo je zamislila krščanska, meščansko-kmečka moralka avstrijske družbe v zadnjih desetletjih 19. stoletja. Cankar jo je doživel kot ponižanje mladih dni, še več. Občutil jo je kot nevarno zajedo v sodobno slovensko zavest in samozavest in se je zoper to zlegano moralko zarotil že na samem začetku svojega pisanja. Norčeval se je iz nje in jo razgaljal. V dvorani pa je polno ljudi, najbrže obojega spola. Vsi so oblečeni v dolge halje, jako nerodno omotane krog teles. To je jako dobro, da so ogrneni v temne halje in da imajo na glavi črne kapuce. Tako modo sem priporočal že jaz sam, ko sem pisal nedavno svoj roman Lizander in Klotilda. V tem romanu so vse osebe, kakršne morajo biti. Dobro vzgojene, čiste, moralne in trdne v izkušnjavah, dosegle so veliko popolnost, spolov ni več, otroško, nedolžno in zaupno, kakor Adam in Eva pred nesrečo, ali kakor dva druga človeka v današnjih dneh. Klečijo ljudje in molijo in se trudijo za večno plačilo. Seveda pa se je spotaknil tudi ob profesorje te zlagane krščanske, meščansko-kmečke moralke svojega časa. Ob njihove teorije in estetične razprave in filozofijo in predalčke, v katero so vtikali svoje spoznanja in ob nesposobnost ločiti zrnje od plev, vredno književnost od nepomembnega pisarstva. Moji modeli so oživeli, dahnil sem vanje svoje misli, svoje sanje, svoje življenje. Jaz sem naravnost nesrečen, da sem se tako brezobzirno izneveril vsem teorijam. Moja vest trpi neizmerno pod težo te krivde. Profesor Funtek, na primer, s kakšnim ponosom kaže lahko na svoje verze. Lepoto vsake posamezne besede vam izvaja brez težave iz Godšalove poetike. Čital sem to poetiko in, bratje, kako je takrat trpelo moje srce. Ni je bilo rubrike, da bi spravil van za silo najmanjši svoj čut. In kaj je poezija brez rubrik? Celo romani Pavline Pajkove bi se dali vtakniti v poseben predal, takole poleg Kodrovih novel, Medvedovih tragedij in Pohlinovih pesmi. Sinoči sem bil v kavarni z neko gospodično, ki je dejala,
da jo zanima slovenska literatura in da bi se rada nekoliko poučila o tej stvari. Gospodična je lepa in zato sem ji bil z veseljem na uslugo. Povedal sem ji, da smo mi Slovenci zelo navdušen narod. Ko smo imeli Prešerna, navduševali smo se za Koseskega. Ko smo imeli Kersnika in Trdino, navduševali smo se za Vošneka in Pavlino Pajkovo. Zdaj, ko imamo Župančiča in Keteja, navdušujemo se za Medveda in Hribarja. Prešala me je spoštljivo radovednostjo, če so Koseski, Pavlina Pajkova, Medved in Hribar v resnici nedosežni beletristi in poklicani vodniki našega milega naroda. Temu sem slovesno pritrdil in sklicevaje se na Glazarjevo zgodovino slovenskega slovstva pridejal vrsti naših ženijev še Virka, Vilharja, Puntka in Gangla. Ni čuda, če uradno odobrena šolska učenost ni smela postaviti na pravo mesto tistega, kar je bila velika literatura in hkrati velika novost. Prav do pred kratkim je veljalo za šolo načelo in nekaterega kljub spremenjenemu vzdušju v naših vzgojnih zavodih skrivoma morda še zagovarjajo, da bodi za šolo samo tista umetnost, ki je obstala in preživela svoje ustvarjalce, ki je pripoznana za klasično. Sodobno ustvarjanje je negotovo, zanj ni še izdelanih meril in zato nima v šoli kaj iskati. Cankar je v našo šolo že kmalo našel pot, čeprav je med dvema vojnama še Breznik pisal o njegovih slovničnih napakah, ko je šlo za stilistiko. Učinki te šolske in časopisne preživeli oficialni moralki meščanske družbe podvržene slovstvene kritike in estetike so bili za Slovence dvakrat škodljivi. Najpoprej ob izjemnem dogajanju v slovenski kulturi in umetnosti so za šolsko in kritiško učenost obveljala izključno tuja estetična merila, najrajši, kakor se je Cankar smejal v prebranem odlomku, iz preživelih poetik. Namesto, da bi izmerili in ujeli naš slovenski umetnostni trenutek, tudi sredi sveta in spoznali in prepoznali vsebino njegovega sporočila, so pomerjali ustvarjeno ob tisto poetiko, ki je bila kome nekoliko in za drugo prejšnjo dobo posodobljena naslednica stare v latinskih šolah stoletja gojene retorike in poetike. Za slovstveno dogajanje novega časa je bilo to prav gotovo jalovo početje, katerega nasledek je bil samo eden. Oteževati že tako ne prav lahko branje, če tudi bi bila tedaj naloga kritike posredovati besedila bralcem in pojasnjevati. Namesto, da bi na primer pojasnili bralcem, kako gre iz nove umetnosti razumeti tole misel iz vinjet. Kakor sem rekel, globoko sem užaljen, da nimam nikakega opravka z rubrikami. Jaz nimam tiste moči, da bi uklepal samega sebe v kakršnekoli okove. Iz tega ne sledi, da bi ne poznal vseh mogočih pravil. Ali v odločilnem hipu se razblini ta znanost in postane nejasna in meglena kot slovenska politika. Misel, ki opozarja, da se s tujimi pravili ne da in ne izplača meriti in dokazovati Cankarjevo umetnost, misel, ki pelje k spoznanju, da je treba znati brati s pozornostjo in spoštovanjem do same umetnosti. Vendar ne šolskim spoštovanjem do vrednot in čustev, ki so, čeprav občutljiva, posredovana pogosto premalo z občutkom, sentimentalnost, ki se ob nepravem trenutku in pri nepazljivem prijemu sprevrže v cukrenost. Namesto, da bi razlagali taka mesta, so imeli navado govoriti ali o lepem slogu, ali o teh ali onih vrlinah, ali pomankljivostih zgodbe ali zgradbe. Besedilo pa se je izmikalo doživetju in spoznanju. No, in drugič je bilo treba soditi iz tistega, že v izhodišču Jalovega, a vendar še do danes v širokem in zares ne povsem premaganega spoznanja slovenske majhnosti in provincialne odmakenosti, iz katerega šolska kritika seveda ni znala, spoznanja, ki je lahko kvečjemu oviralo duhovno rast v času, ko naj bi postala umetnost živo, intenzivno gibalo vsega narodovega življenja. Torej, ne več umetnost v službi narodove misli, narodovega napredka, pač pa osvobojena umetnost skupaj z znanostjo, po Cankarjevo narodovo življenje samo.
Ta nova, vse širša obzorja so Cankarja pripeljala do novih, drugačnih pogledov, ne le na vlogo lastne umetnosti, ampak tudi na pomen in vlogo drugih naših umetnikov v preteklosti in sodobnosti. Premik in osredinjenje spoznavanja v umetniku in ne več skozi književno delo in komentar ob njem, kakor je to veljalo v prejšnjem obdobju, pa je Cankarju odprl še drugačna spoznanja. Spoznanja ne le o vlogi in pomenu lastne umetnosti, ampak o pomenu in vlogi slovenskega naroda in o njegovem deležu v svetu. Iz tega pa najglobljega narodovega samospoznanja, osvobojenega preštevalnega občutka majhnosti in neznatnosti spričo velikih v svetu. Skoraj 3/4 stoletja je moralo prejiti in priti je moralo do velikih političnih in družbenih sprememb, da začenjamo spoznavati, kako intenzivno in prodorno se je Cankar v času velikega spona naše umetnosti in v času poudarjenega boja tako za narodovo, kakor družbeno osvoboditev zavedal narodovega življenja in njegovih možnosti v svetu. In vendar so bile uradne ovire vse do časa po drugi vojni dolgo, predolgo tako uspešne, da še danes premalo ljudi dojema in se zaveda smeri in pomena prav teh Cankarjevih misli, vtkanih v pestro zgradbo njegove besedne umetnosti. V spisih Trdine, Menzingerja, Levstika, Levca je dosegla umetnost slovenskega sloga svoj vrhunec. Ni treba veliko premišljevati, zakaj prav ta šola še danes in posebno danes tako silno deluje na mlajšo generacijo. Razlika med njih slogom in slogom potomcev kaže njih čednost in naš greh. Tudi jaz sem potomec. In komaj sem bil zapisal ta stavek, mi je prišlo na um, da bi razliko, ki jo čutim, razlagal in opravičeval. Hudo je namreč, če vidi človek, da navidezni napredek morda ni vodil po ravni cesti, temveč v barje, na dolgočasna stranska pota. Kjer je bila nekdaj natura, je danes umetnost. In iz te umetnosti gleda toliko umetničenja. Kar je napisal Trdina, je vzrastlo iz slovenske zemlje. Ni moglo biti napisano drugače nego po slovensko. Tukaj je dokument, da je naša zemlja rodovitna. Ubobožali so, ki so hodili drugam bogatstva iskat. Mirno teče govorica našim starim. Tako mi je, kadar jih poslušam, kakor da bi šumeli od daleč notranski gozdovi. Šele zdaj, od tujih zvokov pokvarjen, sem opazil, kako bogat je njih jezik. To bogatstvo izvira iz slovenskega mišljenja in čustovanja, ne iz pretešnika. Rodila se jim je beseda tako naravno, kakor jo izgovori jezik v prijetni družbi. In pripovedovali so tako naravno, izobraženi ljudje, ki so mnogo doživeli in mnogo izkusili, in ki mi je Bog bil dal lepo govorico. Zdi se mi, da noben izmed teh naših velikih pisateljev ni mislil delati literature, kakor jo delajo danes na vseh koncih in krajih. Iz kritičnega Cankarjevega odlomka diha novost v razmerju do umetnosti, novost, iz katere izvirajo nove poti tako v vsebini same Cankarjeve umetnosti, kakor v njenem oblikovanju. To novo razmerje mu je merilo za lastno umetnost in za dediščino, v njem je samozavest slovenskega umetnostnega ustvarjanja in potreba po naravnem, živem izrazu, ne tistem iz papirja in slovarja in slovnice, po novi vsebini, ki terja novo poetiko, po živem človeku v umetnosti, tistem, ki bo iz ribnice in nekakor kačurjev nadučitelj iz slovnice. Iz te novosti je tudi razumljiva Cankarjeva kritična misel ob klasikih slovenskega realizma. Ocena, ki jo danes deli s Cankarjem tudi znanost o književnosti, znanost, ki hoče in mora biti drugačna od tiste, ki se ji je Cankar izognil. Thank you.
Veliko se je izpremenilo od tedaj. Že Jurčič sam, da si komaj mlajši, ne stoji več tako krepko z obema nogama na slovenski grudi. In zato, ker se je bil že odmaknil, ker se je bil pač že za senco odtujil, so njegovi kmetje po velikem delu karikature, zelo lepo naslikane in zelo zabavne. Ali če berem Trdino, ter se povrnem k Jurčiču, mu ne pomagajo nič irhaste hlače in nič srbrni gumbi. Razloček je ta, da je Jurčič videl slovenskega kmeta, Trdina pa je živel v njem. Lahko je prevajati Jurčiča na katerikoli jezik, Trdino prevajati pa je skoro prav tako nemogoče in nesmiselno, kakor Preširna. Umetnik, ki je tako strogo in brezkompromisno terjal življenje v umetnosti, kakor je to storil Ivan Cankar ob oceni Trdinovih spisov, je moral sam pojmovati umetnost in življenje drugače kakor doba pred njim. In to pojmovanje se je moralo pokazati tako v izbiri vsebine, kakor v prijemih in postopkih, s katerimi je to vsebino oblikoval v besedno umetnino. Če ga hočemo prav prebrati in uživati, imamo na voljo dve poti. Druga je po mojem boljša, saj pelje v globje doživljanje. Prva pot je, da sedemo in beremo s čisto nepokvarjeno dušo, kakor bi morda zapisal Cankar, in ga doživljamo čisto zares, se smejemo z njim, jočemo in smo hudi, kadar nas potegne. Druga pot je pot upoštevanja Cankarjevega postopka in poznavanja njegovega stališča, razpoloženja, čustva, spoznanja, da mu je besedilo oblikovano z namenom sporočiti čustvo, misel, spoznanje, zbuditi razpoloženje. V tej umetnosti torej ne gre samo za sredstvi besedne umetnosti, oblikovani in ustvarjeni svet, kakor na splošno velja za vsako umetnostno besedilo, tudi za Cankarjevo. Ampak gre za to, da je svet prikazan, kot rečeno, iz pisateljevega gledišča, ne le to, da je svet iz tega gledišča tudi spoznan, doživljan, še več. Umetnik se je zaradi svojega dela postavil v osišče vsega narodovega spoznanja. Iz opisane nove vloge njegove umetnosti in novega značaja te umetnosti, iz gledišč, ki jih je Cankar dovolj jasno razlagal in razložil, ki kažejo, kako se je vselej zavedal oblikovanja, uklenjenosti v pravila in obenem odmikov v svobodo lastnega osebnega sporočila in čustva, je treba spoznati tudi značilne premike v Cankarjevi vsebini, slogu. Zakaj ta umetnost ni samo v slogovni izbrušenosti, kakor tolikokrat poslušamo, in nikoli ni samo v vsebini? Bolj kot prej namreč zavezuje k pravemu razumevanju in doživljanju umetnostnega besedila, ki je še danes kljub prizadevanjem sodobne slovstvene in jezikovne znanosti vse preveč redek pojav. Tudi smo navajeni Cankarja brati, kakor da bi se v njem nič ne premaknilo celih dolgih 25 let od začetkov do umetnikove smrti. Premalo smo pozorni na svet, ki ga je živel v svoje razsežnosti od klanca siromakov, odkoder je bil doma, do domačega trga in mesta in velemesta, katerega utrip je živel in osvojil. Veter je podil po ringu oblake prahu. Prijel sem se za klobuk ter stopil na trotuar. Oči so mi bile še nekoliko motne in izmučene od kavarnskega vzduha. Vrh tega sem bil slabe volje. Čital sem neko učeno estetično razpravo in take stvari delujejo name jako neprijetno. A sonce je sijalo in zlati valovi so se razlivali po poslopih. Vse dolgo popodne sem presedel v kavarni nasproti one usodne hiše, zidane v staronemškem slogu. Toda tej novi tematiki nasproti stoji domači svet, krajina, ki jo opisuje v menjavah dnevnega razpoloženja, za izrabo vseh tudi najtanjših možnosti umetnostnega jezika, s figuro in podobo, vtis in odsev njegove duše in njegovega doživetja, ki pa jo doživlja še drugače, tudi skozi likovna besedila, če smemo tako reči.
Široka cesta se je vila v dolgih ovinkih navzgor. Od gozdov je prihajal čist, opojen vonj. Tam doli se je potapljala vsa dolina v sončnih žarkih. Bele hiše so se lesketale kakor lite iz srebra. Na desni in levi se je dvigalo precej visoko hribovje, poraščeno z mladimi temnimi smrekami. Prikazovale so se gole skale, izhojene ilovnate steze, mračne globeli. Tu in tam se je skrivala v senci polrazpala koča s slamnato streho in preperelimi durmi. Od nekod se je oglasil lovski rok in jata vran se je dvignila z glasnim krikom ter izginila v daljavi. Opis pokrajine je take vrste, da bi ga težko označili za čisti impresionizem, za način, ki skuša ujeti zadnji vtis, čeprav se nam vtisi s tako narisano potjo zares preminjajo. Toda notri je še več. Fantasy-jekrovsko razpoloženje se stopnjuje s podobami, kakor je tale. Bele hiše so se lesketale, kakor lite iz srebra. In simbolno barvo časa, ustavljeni vtis, se še stopnjuje v romantičnih nasprotjih. Hribovje, poraščeno z mladimi, temnimi smrekami, gole skale, izhojene ilovnate steze, mračne globeli. Polrazpala koča s preperelimi durmi je v tem sobesedilu tema iz likovnega sveta. Vse skupaj naj stopnjuje razpoloženje, čustvo, radostno ali melanholično, kakor pač hoče umetnik. Torej ne smemo reči, da bi bil ta Cankarjev izraz čist, kako radi iščejo teoretiki, pač pa je svoj. Skozen je šel čas, ki ga je umetnik živel, pravila, ki so jih upoštevali. In v njem so podobe, ki so jih čustvovali. A če poudarjamo, da je Cankar v slovensko književnost zanesel tudi novi družbeni razred, delavca, mu delamo ravno tako krivico, kakor če iščemo v njegovih besedilih čistega sloga. Kajti Cankarjev razloček ni samo v tem, da je svojega gledišča videl in razumel tudi delavca. Videl in opisal je svoje razmerje do slovenske družbe v celoti. Žensk, kakor je bila Berta, ni srečal Slivar mnogo v teh žalostnih krajih. Videl jih je v večernih masah, ko so se vračale iz notranjih okrajev. Nekatere so hodile same, s hitrimi koraki, glavo sklonjeno in obrvi namršene. Druge so se razgovarjale v gručah ali komaj kdaj je šinil kak pogled preko ulice po moškem obrazu. Večinoma so bila lica bleda, nelepa, sirova. Kolikor je videl lepih obrazov, je bilo na njih nekaj predrznega, izzivalnega. Ali vsi, tudi 14-letni in mlajši, so bili zgodaj dozoreli. Starikav izraz je bil na njih kakor plast prahu, ki je bil legel na lica v fabriki, na ulici in v nesnažnem stanovanju. Slivarja je bilo strah te omadeževane mladosti. Tisoč mladih, hrepenečih duš, strtih prezgodaj, oskrunjenih od ostudnega življenja. Čeprav ne čisto novost, je v taki doslednosti vendarle nekaj novega način, v katerem je oblikoval svoje besedilo. Zanj značilno ustvarjanje razpoloženja je doseženo s posebno tehniko figuriranja besedila in s tem z ustvarjanjem nekakšnega ornamenta z zaporedji takih figur. Stilizacija orisa, katere učinek je v slogovnem doživetju in v pomenskem stopnjevanju ob njem, je najbrž tisto, kar dela Cankarjevo umetnost neposnemljivo in najbrže težko prevedljivo. Toda ni odgovor na naše vprašanje samo v tem. Niti dotakniti se ne moremo obdobja, ko je Cankarjev v svet vse bolj zveden na človeka, ko je vse drugo le nujna kulisa in morda celo nepotreben rekvizit.
obdobja, ko ga zanimajo samo še razmerja med ljudmi, in na zadnje obdobja, ko začne kakor drugi gledati od vznoter iz svojega notranjega sveta. Kakor se je spreminjala snov, tako se je spreminjala oblika. V podobah iz sanj so se razmaknile njegove izbe, metafora je postala vse bolj drzna in nenavadna. In z notranjim zorenjem je raslo še nekaj. Cankarjev postopek, s katerim se je znal posmejati, ponrčevati iz sebe, iz sveta. Z besedo, z obliko, s podobo. Postopek tihega smeha, glasnega smeha, ki je bil del njegovega umetnostnega življenja in dostikrat njegovo razmerje do njega. Advokat postavljal je v tem delu svojega govora pridevke za samostalnike, zato, da so dobile besede nekak slovesen zvok. Narod slovenski, tako je govoril, je majhen in ubog in zaničevan od sosedov mogočnih. Ni velika zasluga, če se razrase mogočno in lepo drevo v zemlji rodovitni, v sonca blagodejni luči, gojeno od skrbnega vrtnarja, pač pa je zasluga in čudo je, če poženo cvetovi iz kamnite zemlje, brez sonca dobrotnega, brez rose krepilne, izročeni vetrovom in drugim nezgodam. Takle odgovor na vprašanje bo našel svojo vrednost, če bo zbudil razmišljanje. Nekaj namreč velja. Veliko književnost je treba brati o pravem trenutku, da utrujeni ne odvržemo knjige za vselej. In s Cankarjem se pri nas marsikdaj tako zgodi. Sam je vselej pojasnil svojo misel tudi o drugih umetnikih. Ko pa razlagamo njegovo umetnost, se nam pojasnila in argumenti umaknejo za zvenečo besedo velike književnosti. Prazna beseda, če velikega besedila nikoli ne spoznamo.